Koliko časa po prvem zvonjenju budilke še poležavate v posteli? 20 minut. Pol ure. 5 minut. 15 minut najmanj. Pol ure, sigurn. Predstavljam budilko naprej, ja? 5 minut. Nič. Predolgo. Pol ure, ziher. Tako je na 10 minut. Nič. Čist nič. Se takoj ustanem. Zato, ker če malo poležim, pa kar nazaj zaspim.